Dobar dan. Tokrat bi vam rad predstavil eno izjemno učinkovito metodo planiranja, ki mi je v zadnjih 5 letih omogočila, da po eni strani uspešno vodim svoje podjetje in to kljub krizi, v kateri se nahajamo, obenem pa lahko preživimo z družino 2 do 3 meseca na leto v Aziji, kjer je na romantičnem tropskem otočku naš drugi dom. Ta koncept planiranja se imenuje Rapid Planning Method ali na kratko RPM planiranje. To je planiranje osredotočeno na rezultate, ki jih želimo imeti in ne na delo in obveznosti. Čem je bistvo tega planiranja in kakšne koristi nam prinaša? Pri klasičnem planiranju, ki ga učijo knjige in seminariji, nas učijo planirati različna dela, naloge in obveznosti. Pri RPM planiranju pa načrtujemo rezultate, ki jih želimo imeti oziroma doseči. In še ena pomembna razlika. Pri RPM planiranju se ne osredotočamo zgolj na delo, pač pa na naše življenje. In na ta način načrtujemo vse, kar je pomembno za naš uspeh in srečo. To se pravi delo, družino in osebne interese. Živimo v času, ko imamo vse več obveznosti in zahtev. Mnogi sploh ne vidijo več izhoda iz tega hitrega tempa, zato so vse bolj obupani in depresivni. Zaradi dela in obveznosti zanemarjajo in uničujejo tisto, kar jim je najpomembnejše. Svojo srečo, zdravje, družino, šport in rekreacijo, hobije in še bi lahko našteval. V čem je pravzaprav razlika med klasičnimi metodami planiranja in RPM-om? Pri klasičnem planiranju se nenehno sprašujemo, kaj vse moram oziroma želim narediti in dokdaj. Pri RPM planiranju pa se stalno sprašujemo, kaj hočem imeti od življenja, kakšne rezultate in uspehe želim doseči. Kaj se nam dogaja pri klasičnem planiranju? Ko napišemo vse, kar moramo oziroma želimo narediti, se zgrozimo, ker je vsega bistveno več, kot imamo časa oziroma kot zmoremo. Ogromna količina dela in obveznosti nas demotivira in peha v stres. Zakaj? Ker je dela in obveznosti vedno več in problemom ne vidimo konca. In ko smo demotivirani, delamo neučinkovito in začnemo odlašati. Pri RPM planiranju si zapišemo, kaj hočemo in ne kaj moramo. Ker načrtujemo rezultate, ki jih želimo doseči, postanemo bolj motivirani, imamo več energije, počutimo se srečnejši, posledično smo boljšega zdravja in seveda vse to vpliva tudi na naše boljše medsebojne odnose. Kakšen je pravzaprav čas, v katerem živimo? Večina zaposlenih ima izjemno veliko obveznosti in zahtev. Obremenjeni smo po eni strani zaradi drugih, tako službeno, kot kar se tiče družine. Poleg tega pa tudi v mnogočem zaradi sebe. Po eni strani naših skrbi in strahov, naših želja in pričakovanj in naših navad. Zaradi obilice dela in odgovornosti si mnogi delajo tudi liste. Na listke in različne vrste blokov pišejo, kaj vse morajo narediti. Ti vse daljši spiski opravil in obveznosti ustvarjajo na njih vsakodnevne psihološke pritiske. Vse, kar si zapišejo in tudi to, o čem razmišljajo, se zdi pomembno in velikokrat se dogaja, da nepomembne stvari smatrajo za pomembne. Vse to pa pripomore, da so pod vse večjim stresom. Poleg vsega, kar si ljudje zapisujejo, pa delajo še veliko tega, kar so navajeni in se jim zdi, da brez tega ne gre. Mnoge od teh navad so slabe, nekoristne in nesmiselne. Kaj je pravzaprav predpogoj za učinkovito planiranje? Prvič, in tega mnogi ljudje nimajo, imeti moramo svoje sanje in cilje in to mora biti zapisano. Vedeti moramo, kaj sploh hočemo od življenja. Večina ljudi namreč ve zgolj to, česa nočejo. Nenehno razmišljajo in govorijo o svojih problemih in rezultat je logično, da imajo vse več tega, na kar se nenehno osredotočajo. To je probleme, stres in depresijo. Ko vemo, kaj hočemo, ko napišemo svoje cilje za delo in življenje, je pa seveda pomembno, da nehamo delati večino tega, kar nas ne vodi k našim ciljem. Ko veste, kaj hočete, je pomembno, da ugotovite, kaj je tisto, kar vas omejuje in hromi in na to se bomo osredotočili v naslednjih točkah. Zdaj, druga stvar, zelo pomembna.
ločiti moramo, kaj so problemi in kaj so dejstva. Mnogi namreč tega ne ločijo in se ukvarjajo s stvarmi, na katere ne morejo niti najmanj vplivati. In na ta način izgubijo veliko časa in se obenem s tem še nenehno obremenjujejo. Recimo, nekateri pravijo, da je njihov problem njihov šef ali pa kurz dolarja in evra, recesija in svetovna kriza, njihova velikost ali pa majhnost, podoba, tašča, kraj, kjer so se rodili ali pa čas, ko so se rodili, njihova starost, spol in tako naprej. Vse, kar sem tukaj naštel, ni problem, pač pa dejstvo. Mnogi ljudje pravijo, moj šef je moj problem. Jaz jim pravim, tvoj šef ni problem, pač pa dejstvo. Tvoj problem je to, da z njim ne znaš ali ne zmoreš delati. Oziroma to, da si premalo sposoben, da bi si našel drugo boljše delo, kjer bi imel drugačnega šefa ali pa bi bil celo sam svoj šef. Nekateri pravijo tudi, moj problem je kriza. Ne, kriza ni problem, kriza je dejstvo. Problem pa je, seveda, če ne znamo v krizi bolje, hitreje, učinkovite ali drugače delati in tako omogočiti svoji družini in seveda sebi dostojno življenje. Zdaj, naslednja stvar, ki jo moramo ločiti, je to, kaj je pomembno in kaj ni pomembno. Mnogi posvečajo veliko časa nepomembnim stvarem, medtem ko pomembne stvari in dela zanemarjajo. Absurdno je, recimo, da večina ljudi pravi, da jim je pomembna družina. Obenem pa mnogi delajo največjo krivico prav tistim, ki jih imajo najraje. Oziroma tako vsaj pravijo. Ok, kaj je potem sploh pomembno? Pomembno je vse, kar nas približuje k našim ciljem. In nepomembno je tisto, kar nas od njih oddaljuje, ali pa sploh nima smisla in pomeni zapravljanje časa. Recimo, pomembno je, da se nenehno izobražujemo. Da znamo biti pozitivni, prijazni, kreativni, delavni, zdravi. Da se rekreiramo. Pomembno je, da večinoma delamo najprej tisto, kar je najbolj pomembno. Če smo šefi, je pomembno, da znamo voditi, delegirati, motivirati, pohvaliti, grajati in seveda nenehno uvajati pozitivne spremembe. Zagotovo pa ni pomembno to, da v službi oklepetamo in upravljamo, da neproduktivno sestankujemo, da delamo brez dobro pripravljenega plana, da v neredu svoje pisarne ali računalnika iščemo izgubljene dokumente, da pregledujemo nepomembno in nesmiselno elektronsko pošto, ter da se pasemo po družbenih omrežjih in surfamo po internetu. In v privatnem življenju zagotovo ni pomembno, da hodimo na pijačo po službi in diskutiramo, kako težko je življenje. Da nenehno gledamo po televiziji različne športe in potem komentiramo njihove rezultate, da posedamo pred televizorjem, beremo rumeni tisk in tako naprej. V predhodnih dveh točkah smo govorili o tem, kje in kako po nepotrebnem mečemo stran svoj čas in svojo energijo. Sedaj pa poglejmo, na kaj se moramo osredotočiti, če želimo biti bolj uspešni in bolj srečni. Prva skrivnost uvajanja naših pozitivnih sprememb v naše življenje je zavedanje, kaj nas vodi k našim ciljem in kaj je izguba časa oziroma nas hromi in oddaljuje od doseganja ciljev. Če hočemo posvetiti več časa doseganju svojih ciljev, moramo zmanjšati svojo osredotočenost na nepomembne in nesmiselne stvari. Zato predlagam, da si enkrat zapišete. Prvič, katera so tista področja življenja, na katera se osredotočate, čeprav so nepomembna ali nesmiselna? Drugič, kaj so aktivnosti, ki jih velikokrat opravljate, pa niso pomembne ali bi jih lahko opravil kdo drug namesto vas? In tretjič, katere so tiste stvari, ki se jih bojite, jih nočete doživeti, vendar pa velikokrat mislite na nje, ter vam povzročajo stres. Naprimer, strah pred izgubo dela, strah pred težko boleznijo, ločitev in tako dalje. Za začetek si izberite dva ali tri področja oziroma aktivnosti in premislite, kako se jih boste znebili ali pa jih zmanjšali vsaj na minimum. Zdaj pa, pri tej tehniki planiranja je seveda ključna osredotočenost na rezultate, ki jih želite. Zapišite, kaj je tisto, kar bi radi dosegli, izkusili, se naučili ali obvladali. Osredotočite se spet za začetek na dve ali tri za vas pomembne stvari, ki jih želite doseči v življenju. Stvari, ki vas bodo resnično motivirale in napolnile z energijo, ko jih boste dosegli.
Postavite si za cilj tudi nekaj zelo ambicioznega, nekaj, kar se vam zdi skoraj nemogoče, vendar pa bi bili izjemno srečni in ponosni, če bi to dosegli. Zadnja ključna stvar za učinkovito RPM planiranje je še razumevanje modela nadzora. Zdaj vidite tri kroge, enega v drugima, ne? Zunanji, največji. Stvari, ki jih ne morete nadzirati ali na nje vplivati. Nesmiselna potrata časa je, če svoje misli, svoj fokus in čustva usmerjate v stvari, ki jih ne morete niti nadzorovati, niti na nje vplivati. Kljub temu pa jim posvečate svoj čas. Kaj spada v ta zunanji krog modela nadzora? Recimo, vsakodnevno spremljanje politike in soočen ter goreče diskusije o tem, potem redno spremljanje novic in njihovo komentiranje ter tudi kritiziranje trenutne situacije. Nesmiselno je pretirano spremljanje športnih dogodkov, resničnostnih šovov, diskusije o vremenu in stvareh, ki se nas neposredno ne tičejo. Ker ne morete nadzirati mnenja drugih ljudi in njihovega obnašanja, je seveda nesmiselno tudi, da se s tem pretirano obremenjujete. Prav tako ne morete spreminjati preteklosti in zato je pomembno, da se odločite, da se z njo ne boste več obremenjevali in za nje ne boste tratili svoj čas, energijo in čustva. In seveda tudi drugih ne boste obremenjevali s tem. V srednjem krogu so stvari, na katere lahko vplivate. Naprimer, v veliki meri lahko vplivate na svoje zdravje, svojo življenjsko energijo, videz, srečo, uspeh, ljubezen, potem zaslužek, samozavest, duševni mir. Zelo lahko vplivate na vzgojo svojih otrok, harmonijo v družini, zadovoljstvo zaposlenih in seveda na svoj ugled, kar mnogi pozabljajo. Vplivate lahko tudi na odnose v svoji družini, na izgradnjo odnosov s prijatelji, sodelavci in poslovnimi partnerji in seveda bistveno lahko vplivate na rezultate vašega dela in s tem tudi na rezultate podjetja. Srednji, najpomembnejši krog, najmanjši, ampak najpomembnejši, to so pa stvari, ki jih lahko nadzirate, planirate in vodite. Tukaj vam predstavil svoje videnje, vi pa boste poiskali vse tisto, kar velja za vas. Verjamem, da lahko nadziram, planiram in vodim svoje podjetje. Zastavim lahko učinkovit marketing, zgradim lahko odličen odnos do strank, nadzorujem lahko stroške, tako poslovno kot tudi osebno. Organiziram lahko svoj čas in delo, drugim delegiram večino tega, kar ne delam rad in to, kar lahko naredijo drugi ceneje, hitreje, učinkoviteje in bolje. Lahko se učim in izobražujem, analiziram svoje delo in življenje, uvajam spremembe, tako poslovno kot tudi osebno, poleg tega pa se lahko odločim tudi, v katerem delu sveta bom živel in kaj bom tam delal. Torej, če potegnemo črto, kako bomo torej prihranili čas in povečali svojo učinkovitost? Prvič, napisali si bomo ambiciozne cilje na poslovnem področju in v osebnem življenju, da bomo vsak dan vedeli, zakaj se trudimo in kakšna bo nagrada, ko bomo to dosegli. Ne bomo več izgubljali časa z nečem, kar je dejstvo in se bomo raje posvetili problemom. Zmanjšali ali prenehali bomo delati nepomembne stvari. Potem spopadli se bomo s svojimi strahovi, znebili se bomo tatov časa, zmanjšali bomo izgubo časa, ki ga porabimo za stvari, na katere ne moremo vplivati. Potem se bomo pa seveda posvetili stvarem, na katere lahko vplivamo in posebno pozornost bomo posvetili temu, da se bomo osredotočili na to, kar lahko nadziramo, planiramo in vodimo. Kakšne so koristi, če se boste odločili za RPM, načrtovanje rezultatov? Iz svojega življenja boste najprej pometli stvari, ki vam kradejo čas in zastrupljajo možgane. Recimo, gledanje večernih novic, ki mnogim vzame vsaj eno uro časa na dan. Če boste ta isti čas posvetili načrtovanju svojega življenja in dela, ter samo izobraževanju, lahko v kratkem času pričakujete premik naprej, tako kar se tiče dela, kot tudi v zasebnem življenju. Potem, ponovno boste dobili občutek, da obvladujete svoje življenje. Postali boste boljši vodja, sodelavec, bolj boste motivirani, učinkovitejši in seveda posledično uspešnejši. Ponovno boste občutili svoj notranji mir, zadovoljstvo,
samozavest. Imeli boste več prostega časa, bolj boste zdravi in tisto, kar si vsi želimo. Srečni. In kaj je predpogoj, da vam bo ta tehnika resnično veliko pomoč in da vam bo pomagala izboljšati življenje na vseh področjih? Znanje, seveda. Predlagam, da zapišete 10 veščin, ki vam bodo najbolj pomagale pri vašem delu in v življenju, če jih boste izboljšali vsaj za 10% na leto, kar je manj kot 1% na mesec. Recimo, malo izboljšate organizacijo časa, malo delegiranje, komuniciranje, pogajanje, motiviranje, timsko delo in tako dalje. Če želite, vam po mailu brezplačno pošljemo vajo 10x10%, da boste lahko izbrali izmed ogromno veščin, katerim se boste posvetili, poleg tega pa boste lahko tudi izračunali, kakšen napredek lahko pričakujete že po enem letu. Za zaključek bi vam povedal to. Zavedam se seveda, da je v 20 minutah popolnoma nemogoče, da bi vas naučil tega planiranja. Upam pa, da ste dobili nekaj svežih idej, kako bi lahko imeli več od življenja in bili obenem tudi mnogo uspešnejši pri delu. Spodaj imate celoten tekst tega, kar govorim, sicer pa to tehniko planiranja učim na naših dveh delavnicah tehnike reševanja problemov in odidej dejanjem. In seveda, to učim tudi na coachingu, ki ga delam najraje. Coaching je pač ena usposabljanje ljudi za več sreče in več uspeha. Mnogi udeleženci obeh delavnic pravijo, da so spoznanja, ki so jih dobili pri nas, pomembno vplivala na kakovost njihovega življenja in učinkovitost pri delu. Poskusite, če želite, nam lahko pišete ali pa se oglasite v naših poslovnih prostorih. Če vam je bil prispevek všeč, bom zelo vesel, če ga priporočite tudi komu od vaših prijateljev ali poslovnih partnerjev in če kliknete like na YouTube, tista roka, like. Srečno!